Med idiličnimi griči Jeruzalemskih goric stoji največji klopotec na svetu. To ne vidiš vsak, vse posod. Sem ponosen na njega. To je res ena znamenitost Slovenije. Ne? Za vse te krajane tu pomeni ena pridobitev, ena turistična promocija. Le redko sicer klopotec zapoje v polni meri, saj je potreben močan veter. Veternice tega največjega klopotca na svetu merijo več kot 18 metrov in postavljanje nikakor ni mačji kašelj. Potrebna je pomoč posebnega dvigala in več 10 parov rok. Pomalen, pomalen! Razlog za to je velika teža klopotca. Skupna teža celega klopotca pa je nekaj okrog 900-950 kg. Ob pravem vetru tako uspešno odganja ptiče iz vinograda. Klopota pa se rača za tu prlaščine, ko klopoča. Ne? Rača ženski, tudi moški, proklata klopočaš kot klopotec. Ta rekordni klopotec v Hermance privablja vse več turistov. Zelo lep. Ja, to prvič vidim. Ne, že sem videla, no, nekaj točnega lepega. In zagotovo ne tako velikega, a lastnik si želi še večjega. Še imam nekšo upanje, skrita želja, pa še malo možnosti, da še ga morti za kakšen meter povečamo. Za vpis v Guinnessovo knjigo rekordov bo potrebno lepo jasniti, da klopotec ni mlin na veter, zaradi česar rekordni klopotec zaenkrat ni priznan.